Dragi tekači in tekačice, spoštovani in spoštovane, spet smo se sestali, spet smo tukaj, spet se gledamo, poslušamo. Tole je 36. epizoda vašega najljubšega tekaškega podcasta za Gred za tek. Jaz sem vaš gostitelj Marko Roblek in tole je oddaja pred prazniki, pred prvomajskimi prazniki. Kako ste, spoštovani in spoštovane? Jaz sem, kot vidite, svojo zimsko opravo in grivo dal proč samo z namenom, da dokončno preženem to nesrečno zimo, ki traja že dlje časa kot drugi val te nesrečne koronske pandemije. Zime računam, da smo se dokončno znebili tudi te pandemije, naj bi se v kratkem. Upam, da ste zdravi, da ste v polnem pogonu, da stečete kajpak, da ste zagreti za tek, pa da seveda ste uspeli preposlušati vse dele tega le podcasta, ste se že naročili na podcast na YouTube ali pa na kateri od audio platform, podcast je na iTunes, na Google Podcast, na Spotify, ni da ni, na YouTube smo pravkar presegli 20 tisoč ogledov, tako da hvala vsem, ki me spremljate, prav tako hvala vsem, ki donirate. Ta teden še posebna hvala Dejanu iz Happy Gyma, pa Igorju in Neški. Hvala vam vsem, cenim zelo in se zahvaljujem, hkrati pa tudi priporočam še ostalemu občestvu. Če menite, da si tale podcast zasluži kak evro podpore, to lahko izvedete na paypal.me/zagredzatek. Hvala. No, zadnjič sem naredil en hiter pregled komentarjev na YouTube pa na ostalih platformah. Par zanimivih sem zbrskal, da mi jih predstavim. Ljudstvo tam zunaj očitno še hoče te vsebine. No, jaz imam na zalogi še veliko gostov, še veliko tem in računam, da še nekaj časa ne bo zmanjkalo atraktivnih in poslušljivih vsebin. No, kaj pravi Tadej na moj zadnji podcast? Super podcast piše, kar se mene tiče, čim več govorite o načinih treninga, sanaciji, poškodb, tehnologiji, tekaških copat in tako naprej. Tadej, hvala, bomo. Ideja je, da bo ena od teh oddaj posvečena samo recimo tehnologiji copat, pa ena potem tudi sanaciji, poškodb, tako da poletje bo vroče, jesen. Pa še bo, Leon piše, trenutno edini podcast v slovenščini, ki ga spremljam, dve legendi slovenske tekaške scene, Marko je izreden motivator in moderator, Primož pa legenda, sploh na to, kako v kašnem slogu se je vrnil. Hvala, hvala tebi, Leon. Super sebine so možne, super gosti. Računam, da tudi tebe enkrat zvabim na tale vroči stol, tako rekoč, in da se pomeniva o zanimivih temah, ki jih imaš tudi ti za predstaviti. Dejan na podcast s Primožem Črnivcem in slepim Sandijem Novakom piše, bravo in hvala za navdih, to bi si lahko gledalo več trenerjev in športnikov. Dejan, se strinjam, definitivno se kdaj pritožujemo nad stvarmi, ki so nam samo umevne tekaču, kot je Sandi, pa prav gotovo ne, tako da za malo več ponižnosti, za malo več hvaležnosti za to, kar imamo, se splača podcast Sandijo Novakom poslušati še kdaj. Marjan na podcast z Jasmino in Urbanom Prabnikom piše, Marko, hvala tebi in gostoma za tale pogovor, tole je jagoda na torti tvojih oddaj, užival sem od prve minute in je kar prehitro minilo. Vedno sem užival tudi v druženju živo na tekih s Urbanom in Jasmino. Na zadnje smo lani januarja skupaj rajžali in tekli na maratonu po Siciliji. Bilo je nepozabno. Marjan, hvala. In da redno spremljaš tele podcaste. Nekaj takih podobnih biserov imam še na zalogi. Darja na podcast z Matjažem Vrhuncem piše, res super zaključek pogovora, sem s smehom nadomestila kak kilometer. Tudi za nas, ki spadamo med starejše tekače, sicer rekreativce in daleč od dosežkov Matjaža, je bil tale pogovor motivacijski, vsaj kar se tiče neskončnih možnosti tekaških potovanj. Potovanje brez teka ni več potovanje, pa tudi če je le desetka okoli mesta. Darja, se podpišem pod tole, tudi potovanja s tekom so letos na našem meniju. In še en zelo zanimiv komentar pod
podcast z Petrom Vladimirov, Roki piše, jaz sem eden izmed otrok, ki sem šel peš iz Kranja v Piran, jaz sem šel leta 2015 pa 2016 in če na kratko povem, sploh ne morem opisati, kako dober sem se mu res. Roki, vse si povedal s tem komentarjem. Bravo in bravo tudi Petri. Takole, na hitro hvala vsem za komentarje in odzive. Marsikaj mi napišete, marsikaj zanimivega, tudi marsikajšen predlog sem dobil od vas. Se priporočam za take komentarje še naprej. Če imate teme, ki bi želeli tudi izpostaviti, ali pa želite, da jih jaz razdelam, obdelam in raziščem s predlogi na plano, vsekakor se z veseljem odzovem na marsikakšno provokativno in izjevalno temo. Kaj pa se zadnje tedne dogaja tam zunaj? Ha! Tole snemam samo en dan po moji prvi dirki na stezi po mnogih letih. Luka Smrkoli Zavoda za šport Kran se je domislil 10-kilometrskega kronometra na stezi, kamor je povabil poleg resnih tekačev tudi nas rekreativce. Vabilu se je odzvala tudi skupina deklet vrhunskih atletin, ki trenira pod taktirko Dejana Lenarta in teči in to na stezi skupaj, če sem malo natančen, krepko zadaj. Skupina odličnih atletin je poseben občutek, posebej, ko daješ vse od sebe, skoraj do bruhanja lete, lahkotno prihitevajo kot za šalo. Ampak res vrhunska izkušnja, s fanti smo se borili po svojih močeh, imel sem super kompanjona Roka, ki sem uspel slediti večino dirke, mi je držal odličen tempo. Hvala ti, Rok, tudi punce so upravile odličen trening. Mi smo tekli nekaj odličnih rezultatov za naše stare kosti še sploh. Bravo vsem ostalim sotekmovalcem. Hvala Luka za izvedbo projekta, ki je eden svetlih, bom rekel, pokazateljev, da se vseeno da tudi kaj narediti v teh časih. Upam, da je še kak prireditelj tam zunaj, kak upravljajat stadiona morda, kak predsednik kluba ali zagret tekaški delavec, ki bi naredil kak podoben izziv na stadionu za rekreativce. Nekaj posebnega, verjemte mi, je teč teh 25 krogov na stadionu, pa malo podoživljati tisto, kar se recimo s teznim atletom dogaja na večjih tekmovanjih. Tudi dober trening za glavo, recimo, ne? Ko se med tekom ukvarjaš tudi s tem, ali pravkar 12. ali 13. krog. Tako da pozdravljam in že kujem tudi sam ideje, kako bi še realiziral kakšno podobno idejo tudi v naši sredini. No, v zadnjih tednih je bilo doseženih nekaj odličnih dosežkov tudi med vrhunskimi atleti, dajmo se malo sprehoda čez njih. Prejšnjo nedeljo, pretekli teden, 18. aprila sta se izvedli kar dve državni prvenstvi na isti dan, vsako na svojem koncu Slovenije. V Grižah pri Žalcu je ATD Savinčan z odliko organiziral državno prvenstvo v gorskem teku Gor-Dol, tako za člansko in mladinsko konkurenco, hkrati je bila tudi izbirna tekma za evropsko prvenstvo. V članski konkurenci sta prepričljivo slavila povratnik Timotej Bečan pred močnim primorcem Markom Tratnikom in mladim Timom Seničarjem. Moj gost Aleš Žontar je bil odličen četrti, veteran Marjan Zupančič pa deveti. Pri dekletih je bila brez konkurence praktično Ana Čufer, naša najboljša gorska tekačica pred Nušo Mali in Petro Tratnik. Nastopali so praktično vsi najboljši v tej disciplini. Pri mladincih pa sta primat potrdila Klemen Španring in Loti Rotar. Čestitke vsem, očitno se obeta močno vsaj gorsko tekaška sezona. V Šentjurju na stadionu pa se je odvrtelo državno prvenstvo v dolgih tekih. Na stezi na 10.000 metrov kraljevski disciplini v atletiki na stadionu je po napetem taktičnem boju slavil Mitja Krev s odličnim 30-14 pred Janom Brešanom in Matijo Rizmalom. Janez Mulej je bil odličen šesti s časom po 32 minutami in pokazal, da je kot veteran letos v odlični formi, pravzaprav življenjski,
državni prvak v krosu Primož Kube, ki je bil tudi eden od favoritov za zmago, pa je zaradi težav z mišico preventivno odstopil na 6. kilometru. Med dekleti sta že tekli samo dve, ampak prepričljivo je slavila tudi državna prvakinja že prej v krosu Anja Fink, druga je bila Nives Kube. Rezultate vseh mlajših kategorij pripenjam spodaj, na naslednjih prvenstvih lahko mirne duše računamo na še močnejšo konkurenco. Cvetober slovenske ženske tekaške scene, ki smo jo pa gostili včeraj v Kranju, je ta isti dan tekel po Italiji na dokaj močni dirki, kamor so bile povabljene desetka Mugellonghi z odličnim razpletom za naše. Laura Blatnik Guzel je za 2 sekundi prehitela neokršino, obe sta tekli krepko pod 35 minutami, postavili osebna rekorda. Bravo punce, čestitke tu vsem ostalim iz Happy Gym ekipe Teodora Simovičeva, tam Georgina Njaguti. Super dirka, super pokazatelj forme, kar tako naprej. Vem, da greste v kratkim v Milano, držimo pesti. Tudi na italijanskih tleh še kar smo tam, teden pred tem se je tam zgodil poseben maraton za povabljene tekače. V Sijeni je med stotnijo elitnih nastopala tudi trojica Slovencev. Primož Kube se je boril praktično do zadnjega metra vrhunsko, opravil z maratonom z 2:13:36 postavil drugi čas v zgodovini slovenskega maratona. Žal pa mu je slabi 2 minuti še vedno zmanjkalo do olimpijske norme. Fantastičen je bil tudi Mitja Krev 3 minute za njim, kar za 10 minut je izboljšal svoj osebni rekord in resno pokazal, da bo maraton v prihodnje to njegova glavna disciplina. Neja Kršinar je v sklopu maratona opravila dober trening na 30 kilometrov, moči za naskok na olimpijsko normo pa je prihranila za majski Milano. Tam bomo bržkone videli tudi Primoža Kubeta. Čestitamo, pozdravljamo in navijamo. No, če smo že pri olimpijskih normah, po podatkih Mednarodne atletske zveze ima maratonsko normo za Tokijo že več kot 100 moških tekačev, pa več kot 80 žensk. Norme je pa moč zbirati še 2 meseca. Tole bo zgleda eden bolje zasedenih olimpijskih maratonov zadnjih sezon. Vrhunsko. No, na mednarodni sceni še vedno odmeva zmaga Eliuda Kipčogeja v nizozemskem Enschedeju, kjer je z 2:04:30 postavil maratonski rezultat sezone in pokazal, da bo na olimpijskih igrah še vedno eden glavnih, če ne glavni kandidat za ponovno zmago. Mednarodna ultrazveza pa je prav ta teden razglasila šesterico atletov leta 2020 in med to šesterico je uvrščen tudi Slovenec, Primorec, Luka Videtič, čestitke Luka, bravo, kot kaže se eden obetavnih slovenskih in tudi svetovnih ultrašov. Tvoje podvige bomo sedaj še bolj spremljali. Kljub manku tekem pa na svetovni ultrasceni še zdaleč ni dolgočasno. V enem tednu smo videli kar 2 izjemna svetovna rekorda. Desi Linden, ena ameriških sicer najboljših maratonk zadnjih let, je potem, ko ni uvrščena v ekipo za olimpijski maraton, napadla rekord na 50 kilometrov in svetovno rekordno znamko sedaj postavila 6 sekund pod 3 urami, prejšnjemu rekordu je vzela kar 7 minut. Za ilustracijo, maratonsko razdaljo v tej 50-ki je odtekla v 2 urah in 31 minutah. No in včeraj je padel še en izjemen rekord. V Angliji se je zgodil neverjetni Litvanec Aleksandr Sorokin, nedvomno eden najboljših ultrašov zadnjih nekaj let na svetu, je 100 mil na stadionu odtekel v, pazite, 11 urah, 14 minutah in 56 sekundah. Za 5 minut je zrušil prejšnji rekord Zaka Millerja,
svoj poskus pa je potem nadaljeval še nadaljnih 45 minut in vknjižil še svetovni rekord na 12 ur. Ta sedaj znaša okroglih 170 km. Izračunajmo skupaj. Tempo, ki ga je Sorokin držal pol dneva, je 4 minute in 12 sekund na kilometer. Enostavno, nezemljsko. Fuf, bravo. No, da ne bomo spremljali samo elitnih in dirk po svetu, imamo rekreativci v naših logih tudi kakaj možnosti za udeležbo na preditvah. Ja, kaže bolj slabo, vsaj za naslednja 2 meseca. Tudi nočna desetka na Bledu je sedaj dokončno klonila pod težo pandemije in nje ukrepov. Namesto klasične nočne dirke boste na Bled vabljeni na celodnevni kronometer, da boste imeli tisti dan vsaj kaj odteka. Več informacij na spletni strani. Še do konca aprila pomerite na virtualnem istrskem maratonu, do 15. maja lahko sodelujete na virtualnem maratonu 3 src za dober namen. V maju pa lahko sodelujete tudi na virtualnem teku trojko oziroma na pohodu. Informacije spodaj, bom nalepil linke, saj nekaj preizkušenj, ki si jih lahko privoščimo, da vas ta trening pametno izkoristimo. Tudi situacija po poletju ali več poletja na tekaški sceni ne bi se začela izboljševati, kar se dirk v živo tiče. Veliko upov polagam v iniciativo večjih tekaških prirediteljev pod vodstvom Ljubljanskega maratona, ki v sodelovanju z Ministrstvom za šolstvo in šport ter NIJZ pripravlja neke vrste priporočila, ki bi omogočila sprostitev področja športno-rekreativnih prireditev in na to vezanih pogojev. O vseh novostih z tega področja vas seveda potem obveščam v naslednjih oddajah. Pandemija je tudi uvod v tokratno glavno temo epizode. Vedno več prebolevnikov po koronski bolezni je tudi med tekači in marsikdo od njih se sprašuje, kako se spet vrniti v stare tekaške tirnice, ko se končno znebi bolezenskih znakov. Nekaterim se posledice, kot so zadihanost, povišan srčni utrip in podobno, vlečejo tudi več mesecev po ozdravitvi in prav gotovo se je smiselno vprašati, kako se odzvati na vse te težave in kdaj poiskati morda tudi strokovno pomoč. O tej temi bom spregovoril z dr. Petro Zupet, predstojnico Inštituta za medicino in šport. Petra Zupet je bila vodja zdravstvenih služb na večjih velikih športnih prireditvah, tudi na Ljubljanskem maratonu recimo, je reprezentančna zdravnica v več športih, tudi vodja zdravstvene službe na olimpijskih igrah v Londonu, je predsednica Združenja medicine športa Slovenije in ena od avtoric priporočil športnikom po preboleli bolezni COVID-19. Prav o tej temi bo spregovorila nekoliko več. Doktor Petra Zupet, hvala, da ste sprejeli vabilo in dobrodošli v podcastu Za gred za tek. Lepo pozdravljeni, hvala za vabilo. Hvala, super, živjo. Bova kar začela, par vprašanj sem si pripravil, tisto, kar ljudi tam zuni zanima, posebej tekače. Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport je pred dnevi izvedlo spletni seminar na temo vračanja športnikov v trenažni proces po preboleli bolezni COVID-19. Na njem ste stališča in priporočila predstavili člani Združenja za medicino športa, sekcije za športno kardiologijo, med njimi tudi specialisti medicine, dela, prometa in športa. Ena od avtoric teh priporočil ste tudi vi. Kaj so ključni poudarki teh priporočil, ki ste jih predstavili na seminarju? Ključni poudarki priporočil za vračanje športnikov v trenažni proces po prebolelem COVID-19 oziroma tako rečemo boljše po okužbi SARS-CoV-2 virusom, ne, ker vemo, da ne poteka, da v veliki večini primerov ne poteka simptomatsko, sploh pri športnikih, so kdaj in na kakšen način se športniki začnejo vračati v treninge. Zdaj, priporočila sama so namenjena 3 skupinam športnikov, gre pa za slovenska priporočila, ker zasledimo tudi v zadnjem letu, a ne, več mednarodnih priporočil, tako ameriških kot iz različnih evropskih držav. Zdaj, zakaj smo napisali slovenska? Slovenska smo napisali zaradi tega prvič, ker se znanje na področju okužbe SARS-CoV-2 zelo spreminja iz meseca v mesec. Po drugi strani pa smo tudi v bistvu ta naša priporočila in predvsem zato smo jih pisali, prilagodili našemu zdravstvenemu sistemu, no, in našim zmožnostim.
Tako da namenjena so v bistvu trem skupinam športnikov. Prva skupina so tekmovalni športniki, druga skupina so, rečemo, visoko aktivni rekreativni športniki, to je spravo, da sem spadajo tisti, ki imajo glavo športnika, ne? Se pravi nekoga, ki težko bremzaš, da ne bo telesno aktivan, ne? Ker če govorimo o drugih rekreativnih športnikih, ki v bistvu že rabijo neko drugo zunanjo motivacijo, ti ne bodo prehitevali s časom, ne? Kdaj se vrniti po okužbi. In tretja skupina so pa otroci športniki do 15. leta starosti. No, ta druga skupina, če je v Sloveniji zdaj prebolelo COVID-19 že 235 tisoč ljudi, saj taki so uradni podatki sledilnika, in če predpostavljava, da v Sloveniji saj občasno rekreativno teče okrog 5% populacije, to pomeni, da zdaj le nagovarjava skoraj 10 tisoč tekačev ali več, saj rekreativnih, ki so že ali preboleli ali se pač uradno okužili s tem virusom, s to boleznijo. To je kar velika množica ljudi. Se pravi, tudi za njih, se pravi, ste vzeli obzir te rekreativne športnike po glavi, po duši, po srcu in po telesu. Kaj jim lahko zdajle najprej svetujemo, no, če smo že pri tem? Ja, v bistvu res je, ne? Gre za kar eno veliko množico ljudi, ki je trenutno že bila okužena SARS-CoV-2 virusom. Vemo, da v bistvu pri športnikih večinoma, okužba SARS-CoV-2 virusom poteka asimptomatsko ali pa zelo blagimi simptomi. Ampak lahko pa poteka tudi v težji obliki. No? Zato smo nekako priporočila napisali različno glede na to seveda, kakšna je bila teža okužbe in smo razdelili v bistvu to skupino rekreativnih športnikov v asimptomatske športnike, pri katerih je bila samo dokazana okužba s SARS-CoV-2 virusom, potem športnike z blagimi simptomi COVID-19, te blagi simptomi so mišljeni lažja utrujenost, glavobol, kašel, vneto grlo, nahod, slabost, bruhanje, driska, motne vonja in okusa in te simptomi je pogoj, da v celoti relativno hitro izvenijo. Vkolikor se trajajo dlje kot 14 dni, jih pa potem že te športnike klasificiramo v tretjo skupino, to so športniki s težjimi simptomi COVID-19, se pravi, ali imajo podaljšane simptome več kot 14 dni, tiste, ki sem jih prej naštela za drugo skupino, ali pa imajo vztrajajočo temperaturo nad 38 stopinj Celzija, mrzlico, hudo utrujenost, pljučnico, težave z dihanjem, bolečino v prsih, lahko tudi prehodne motne zavesti. Potem imamo pa še četrto skupino, kjer imamo pa športnike potem s težjim potekom COVID-19, ki so pa v bistvu potrebovali hospitalizacijo. Zdaj, prva in druga skupina rekreativnih športnikov, se pravi tisti, ki so imeli samo dokazano okužbo SARS-CoV-2 virusom ali so imeli samo blažje simptome, te v bistvu potrebujejo samo počitek, 10 dni in se potem lahko začnejo postopoma vračati v šport, brez kakršnih kolih dodatnih preiskav ali pregledov pri zdravniku. Pogoj je pri tistih, ki so imeli simptome, da je vsaj 7 dni od zadnjega simptoma preteklo. Ne? Se pravi, vzamemo eno časovnico 10 dni od začetka ali 7 dni od zadnjega simptoma, kar je pač kasneje. In načeloma, kar je pomembno, je to, da se je treba v šport vračati postopoma, počasi, tam teden do dva, je pa odvisno, no, saj iz izkušenj, da se lahko v bistvu kakšne težave med samim športom vlečejo tudi dlje, ne? Predvsem, s čimer se športniki srečujejo, je ta podaljšana utrujenost, nezmožnost zelo hiter vrniti se na isto stopno telesne zmogljivosti, kot so bili pred okužbo, tako da to se pa lahko vleče tudi več mesecev. No? Težko napovemo, koliko časa bo to trajalo. Tisti, tretja skupina, ne? Se pravi tisti športniki, ki so imeli pa težje simptome, pa tisti, ki so starejši od 65 let ali pa imajo že znake srčno-žilnih obolenj od prej, ti pa v bistvu praktično preden začnejo spet nazaj športati, nujno potrebujejo pregled pri specialistu medicine športa ali pa pri zdravniku družinske medicine. Ta se pa potem odloči naprej, ali so potrebne določene preiskave ali niso. V večini primerov se kar odločamo, no, bodi si je to zdaj, jaz jih bom par naštela, EKG v mirovanju, dodatan pregled krvi na srčne encime, na vnetne parametre, na starevanje krvi, potem rentgen prsnega koša, preiskave pljučne funkcije in potem glede na rezultate, a ne, potem zdravnik pove, ali je
šport, se športnik lahko vrne nazaj, recimo k teku, ne, ali je pač treba še bodi si dodatne preiskave, bodi si še ni čas, da bi se vrnil, ali pa celo, da je potrebno še kakšno dodatno zdravljenje. No. Tisti, ki so imeli pa hospitalizirani, ki so imeli pa tako težko obliko bolezni, te pa v bistvu potrebujejo poleg diagnostike, ki so jo že naredili tekom hospitalizacije, še pregled potem pri kardiologu oziroma pulmologu, odvisno z kjere strani imajo težave, in potem en ali drug odločita o nadaljni diagnostiki. Se pravi, v tem vse, vseh teh priporočilih, o katerih govorijo zdaj, jih lahko aplicirajo tudi na rekreativno populacijo, prav so? To so bili prav specifični za rekreativno populacijo. Pri otrocih pa pri tekmovalnih športnikih se priporočila nekoliko razlikujejo. Tako v teh, katerih govoriva, so prav specifična za rekreativni šport. Odlično, mislim, da ste lepo razdelala to tudi po kategorijah, so si ljudje pač to zabeležali. Vem, da se vi tudi aktivno ukvarjate s tekaško populacijo, tudi prek vašega inštituta za medicino in šport. Ste v vaši praksi v zadnjem letu, odkar se pač dajemo s to pandemijo, tako ali drugače, že obravnavali kak primer tekača rekreativca, ki je imel resne zaplete s COVID-19? Ja, obravnavali smo različne, se pravi ono tistih, ki so bili asimptomatski, do tistih, ki so imeli težje. Zdaj, same te, ki so bili hospitalizirani, v bistvu taki v tem času do nas še niso prišli, no moram reči, da tudi je v bistvu relativno malo časa, odkar je toliko veliko ljudi okuženih, a ne? In tisti, ki so bili tako resno bolni, tudi zelo ni variante praktično, da bi v mestu dveh, treh se že nazaj želeli rekreirati na tisti ravni, kakor so se prej. No. Se pa pravim, mnogih simptomi vlečejo, simptomi predvsem med telesno aktivnostjo lahko vlečejo predvsej dlje časa in je kar problem pridati nazaj. Lahko, ne? Ni to nujno, ne? Je pa, ni pa nič nenavadnega, da je težko pridati nazaj na isto raven, kot smo bili. No. Dokučbo. Super, jaz mislim, da smo super na potki. Čisto na kratko še v eni študiji, mnogo jih je tam zunaj, ki so obravnavali tudi športnike, rekreativce in tako naprej, po prebolelem COVID-u. V eni študiji so zaznali kar 15-20% takih, ki so imeli saj določene znake miokarditisa, se pravi prizadete srčne mišice potem, ko so se vračali tako drugače po tej bolezni nazaj. V čem se recimo, vsi vemo, da pri virozi, posebej tisti, ki prizadene spodna dihala, ni pametno pač rekreirati se obremenjevati, že pri običajnih gripah. V čem pa se COVID-19 tako razlikuje od običajne gripe, da dejansko lahko proizvede toliko, recimo, dolgotrajnih stranskih učinkov, negativnih konsekvenc, recimo tudi dobro treniranim posameznikom? Ja, vsa ta priporočila, ki jih pišemo za vračanje športnikov v trenažni proces, so v bistvu v prvi meri nastala ravno zaradi tega, ker se bojimo okužbe, se pravi vnetja srčne mišice po prebolelem viroznem obolenju. Zdaj, ta številka 15-20% je kar visoka, ne? V nekaterih študijah ali pa v drugih študijah ni toliko visoka, ampak kakorkoli, jaz ko pravim, tudi 1% v medicini pomeni ogromno, ne? Se pravi, to pomeni, da zboli en človek na 100 ljudi in zdaj, če imamo mi tveganje, da smo mi tist 1 od 100, meni se zdi to ogromno tveganje. Drži, a ne? Drži. Tako da procente v medicini drugače tolmačimo, kakor jih pač mogoče na drugih področjih. Zaradi tega smo tudi v bistvu zelo, zelo pozorni na to, kakšni so simptomi, zato tudi v bistvu priporočamo dodatne preiskave oziroma, da se spremljajo športniki, da počakamo določen čas, ker lahko dejansko v bistvu zelo negativno vplivamo na svoje zdravje ali pa celo lahko pride do potem do smrti, a ne, v najhujšem primeru, če pač teh priporočil ne upoštevamo oziroma, če spregledamo neko tako bolenje, kakor je vnetje srčne mišice oziroma miokarditis. Zdaj so povedali, na kaj treba paziti. Jaz mislim, da tekači so, bom rekel, dovzetni za te informacije, ne bodo šli z glavo skozi zid po recimo preboleli bolezni, bodo pametno ravnali, si bodo vzeli daljše časovno obdobje za vračanje. Prej so rekla, 10 000 je resmo prebolevnikov, tam zunaj je pa še bistveno več, ki korone, covida niso imeli. Kaj pa za njih zdaj le najbolj pomembno? Ne? Vi se s temi tekači dejansko veliko ukvarjate. Ne? Kakšna pa je razlika zdaj
nekoga, ki je bil aktiven zadnje leto bolj, nekoga, ki je bil manj, kakšni so zdaj izgledi, če pa vendarle še zmer dobi korono oziroma kako se izogniti ali pa jo lažje preboleti, kaj bi jim pa svetovali na tem področju? Ja, jaz se sicer strinjam s preventivnimi ukrepi, kar pa opažam v zadnjem letu in to me resno skrbi, je pa, da to iz klinične prakse, ne, nismo še delali študij v Sloveniji, je telesna aktivnost splošne populacije bistveno manjša, kot je bila. Zaradi vseh teh omejevalnih ukrepov v bistvu se ljudje mogoče niti ne znajdejo toliko in so dejansko telesno manj aktivni. Kar moramo poudariti in kar nam svetovne študije kaže, res znanstvene študije, močne študije, je to, da dejansko potek bolezni pri tistih, ki so telesno, redno, dovolj aktivni, je predvidoma blažji in se imamo, in je manjša možnost, da bo človek zbolel s težjimi simptomi, da bo zahteval, ki bo zahteval hospitalizacijo, bog ne da je zdravljene v intenzivni enoti oziroma najslabši možen iztek bolezni. Tako da telesna aktivnost je en od pomembnih dejavnikov, ki nas ščiti pred težjim potekom COVID-19. Ne moram reči, da izključi, a ne, zboli tudi nekdo lahko s težjimi simptomi, ki je telesno aktiva, ne, da ne bomo zdaj medicini ni 100%, nikoli ne govorim. Govorim pa o tem, da je to vse nek zaščitni dejavnik, tako da bi zelo rada spodbudila ljudi in bi zelo rada, da bi se o tem govorili, da moramo biti ne manj telesno aktivni, kvečjemu več, če želimo v bistvu dobro čez pride, če po domače povem, če se že okužimo s tem virusom. Odlična popotnica, spoštovana doktor Petra Zupet, najinim poslušalcem, gledalcem tam zuni, zdaj le gre noter pomlad, poletje, možnosti za rekreacijo bo vedno več, meje med pokrajinami so padle, ljudje božji, pejte ven, laufite, hodite v hribe, kolesarte, počnite nekaj s svojim telesom, ki ga imate. Hvala vam za odgovore. Petra, jaz upam, da se čim prej srečamo na kakšni tekaški prireditvi, kjer ste ponavadi vi v vlogi vodje zdravstvene službe, recimo na Ljubljanskem maratonu. Sicer jesen je še daleč, ampak jaz držim pesti, da letos pa se ta, bom rekel, praznik slovenske rekreacije in teka vendarle izvede in da boste vi imeli čim manj dela temno, tako rekoč. Ja, hvala, jaz tudi upam, da se začnemo srečevati, no, na takih in podobnih prireditvah spet nazaj, tako da lep dan. Hvala, lepe praznike, se vidimo, srečno. Srečno. Hvala, doktor Petra Zupet, tole je bilo informativno in poučno. Samo še disclaimer, tale oddaja ni medicinska, niti jaz nisem strokovnjak z tega področja. Vse nasvete, ki jih tudi slišite in so vezani na vaše zdravstveno stanje, preverite pri vašem zdravniku ali strokovnjaku z področja medicine športa. Vsekakor pa ne pretiravajte športnimi napori, po preboleli koronski bolezni, posebej, če še čutite posledice, tisti na svet, da je, da velja kak teden po, ko nimate več simptomov, še počakati kakšno resno bremenitvijo, potem pa začeti s kakje 50% kilometraže in obremenitve, saj prvi teden, potem dodaja 10-20% naslednje 3-4 tedne. Ta na svet brškone ne bo odveč, tudi tempo ne bo prepočasen, bolje kak teden več, kot kak teden premalo. Prašajte tudi kakšnega tekača, ki je to bolezen že prebolal, recimo moj gost Aleš Žontar je pred pol leta predelal kar težko obliko koronske bolezni in se sedaj že vrnil na tekovalne vode z odličnimi rezultati, je pokazal, da je tudi korono in po koronske težave uspešno premagal. No, zdaj pa še za konec, za finale, še priporočilo za branje in ogled filma, ker je bil za nami ravno ponedeljek, ko bi moral biti na sporedu tradicionalni bostonski maraton. Patriots Day je bil pretekli ponedeljek v Ameriki in je ta najstarejši maraton na svetu v knjižni in filmski obliki že obeležilo ogromno avtorjev. Jaz priporočam danes tole. Meb Keflezighi je spisal super knjigo 26 Marathons, ki popisuje vseh njegovih 26 kariernih maratonov, med njimi tudi 5 bostonskih.
Čeprav ni bil najhitrejši tekač svoje generacije, pa je ta po rodu Eritrejec, ki je kot najstnik z družino pobegnil pred vojno v Združene države, svoji novi domovini vrnil gostoljubje na najboljši možni način. Po dolgih desetletjih je bil namreč prvi Američan, ki je zmagal tako na newyorškem kot bostonskem maratonu ter osvojil medaljo na olimpijskih igrah. Ta izjemno celoviti človek in atlet, ki se je za velike tekme znal pripraviti bolje kot njegovi sicer hitrejši konkurentje, je v tej zanimivi knjigi popisal ne samo svoj pristop k teku, treningu, tekmam in izzivom, pač pa tudi svojo neverjetno življenjsko filozofijo. Med drugim zelo jedrnato in v drobovje popiše tudi bostonski omenjeni maraton, pa newyorški in še nekaj večjih. Verjamem, da boste knjigo prebrali na dušek. Priporočam torej Map Klepflezigi 26 Marathons. In še film tedna z Bostonom se je prav tako ukvarjalo veliko režiserjev po bobnem napadu 2013. Še več, saj dva filma poznate, Patriots Day z Markom Wahlbergom in Stronger z Jakom Gyllenhaalom. Ampak tokrat priporočam nekaj lahkotnejšega, pa še vedno srčnega. St. Ralph, Sveti Ralf, je kanadska komedija, ki predstavi zgodbo najstnika Ralfa, ki mu grozi izključitev iz katoliške šole. On pa se kljub temu odloči, da bo kljuboval ravnatelju in za mati, ki je v komi natreniral, odtekel in celo zmagal bostonski maraton leta 1954. Čeprav preprosta na trenutek morda klišejska, zgodba bo tudi zahtevnejša gledalca razvedrila, morda otrnila celo kakšno tekaško solzo ali dve. Prijeten ogled želim, dobro trenirajte čez prihajajoče prvomajske praznike, ne glede kakšno bo vreme in kmalu, evo, se spet srečamo v podcastu za Gred za tek. Marko Roblek, se poslavljam, želim vam obilo hitrih kilometrov, čim manj muskel fibra, veste, jaz ga danes kar imam nekaj, ampak to je taka prijetna bolečina, čim več osvojenih vrhov, osebnih rekordov in naslišanje kmalu. Hvala in srečno! Forgive me, Father, for I've sinned. I had 22 impure thoughts. Are you purposely trying to get yourself kicked out of St. Magnus? For your utter inability to fit in? I'm destined for greatness. You're 14 years old. Greatness is not an option. Mom? The doctors are saying it'll take a miracle to wake her up. For faith, you need to truly believe in something that doesn't make any logical sense. Father, I was thinking about running the Boston Marathon. Anyone on this team winning the Boston Marathon would be a miracle. A miracle? What? There's no way you're gonna finish Boston, never mind winning it. Not if I can train harder than anyone's ever trained before. Isn't that the kid with the mother in the coma? Hills on the way over were pretty brutal. That's the hill. I'll tell you right now, you're never going to win Boston. But if you still insist on running it, I'll coach you. How far have we run, Father? 1 mile. You have to believe that you're going to win Boston. How long have you been coaching him? Kid's looking better. At least he's not running backwards. We're not going to perform any miracles. Welcome to the 53rd running of the Boston Marathon. One of the world's most prestigious foot races. You can do it, Ralph. You can do it, it'll be a miracle! Run, Walker! Run!